Dobro jutro, Tomas. Živijo. Dobro jutro. Živijo. Tomaš Marc, splavi prihajaš. Toliko glasbenikov, vse smo že zjutraj rekli. Mislim, da res nikoli še nismo imeli hkrati v tem našem malem studiu. Cela ekipa je. Ja, Tomas, predstaviš ekipo, vsi lokalci iz Goriška, no? Tako, evo, tle, na moj desni Martin Gerbec in Matej Doljak na bobnih. Hana Jerončič in Nejc Leščak na back vokalih in moja malenkost na lidih. Dobro, dobro. Kaj nam pripravljaš za danes, kaj bomo slišali? Verjetno z najnovejšega albuma, ne? Tako, tri komade bomo slišali, več energije, Groove za Move in moj zadnji, me ne zanima. Ok, jaz predlagam, da začnemo kar s prvo. Kjera bo? Več energije. Ok, ajde. Izvoli. Tomas uživa na Robino. Damn. Kje ne začnem, liko grem sem se, kot osnovni pretekmo, plavam po bitu, spetno, neki u izi malo še resno, povem ti eno neumestno. Kaj je life, nisem vedel, ko sem hodil šolo, kaj je life, nisem vedel, ko sem moto džolo, pa se počutil noro, kaj te žili so mi za ocene. Uči se sine, do službo ne boš imel probleme. No zdaj imam službo, pa kaj zdaj, isto kot prej, isti problemi so, pa še vedno okej. Okay. Sem, pa pravil se, se vračal, se plača, povem ti, da Mike najboljša je igrača. Mama pravi mi, da iste moke ne bo kruha, ni vse v denarju je pa danes modna muha. Nasmejem se, kad se pogledam ogledalo. Še sem živ, trudu se bom, dokar se bo dalo. Tako lepo lahko živiš, prav tako kot si želiš. Lahko drobiš ali pa prestiž. Da si srečen, to je bistvo. Vsak male eno možnost. Ne zamudi to edino priložnost. Imam svoj life, ga ne dam, ga ne. Sem boljšo polovico, gotovo da bila je slabša. Vsaka šola neki stane, čas za celi rane, glas za dane, u meni postane, ka nikoli ni prehitor za delati drame. Past je laže kot po blato, ja tudi takrat ni. Past je prezredno znat, da tu life več energije. Life ga naprej, le nazaj, leta hito tečejo naprej, vprašam se zakaj. Ne vem, a naj gradim kariero, a dužino, ko stopam nov dan, pazem, da ne stopam na mino. Ljudje se spreminjajo, spreminjam se sam, ljubezen je edino, ko želim za rojstni dan. Ko bom star, hočem lepe spomine, brez obžalovanja, ko moja duša zgine. Kaj ti bo sovraštvo veda, seveda, trudim se, to se zapakira, da bom kul oseba. In ne rabi znam, srečen, da ne bom več tečen, noveni večen, jih to mi daje obratno, da življenje je največja sreča. Dobiš vstopnico enkratno, ni poti nazaj, ne, nije, vsak mu ura bije, zato pišem poezije, ker s temi rimami mi solce sije, mam angele, za njih mi srce bije, ma svoje življenje noben mi ga ne razbije, prek melodije ne znaka kako energije. Kako lepo lahko živiš, prav tako kot si želiš, lahko drobiš ali pa prestiž, da si srečen, to je bistvo, vsak male eno možnost, eno možnost. Ne zamudi to edino priložnost, mam svoj life, ga ne dam, ga ne dam. Oh yeah. Oh yeah, yeah. Ah, oh. Kako lepo lahko živiš, prav tako kot si želiš, lahko ali pa prestiž, da se srečem, to je bistvo, vsak male eno možnost, ne zamudi to edino priložnost, mam svoj life, ga ne dam, ga ne dam. Kako lepo lahko živiš, prav tako kot si želiš, lahko drobiš ali pa prestiž, da se srečem, to je bistvo, vsak male eno možnost, ne zamudi to edino priložnost, mam svoj life. Tomas uživa na radiju Robin s celotno ekipo v našem studiju. Odlično se je tole slišalo. Res je. Dobro, dobro. Taki pozitivni ritmi. Ja, ja. Angeli in demoni, tvoj zadnji album, tretji po vrsti že. Ja. Koliko let imaš? 30 jih nimaš še, sigurno ne. Le, zdaj, kaj vam direkto? Ja ne, se mi zdi tako, lej, za mladega glasbenika tretji ja. Album, kar ena dobra reč, ne? Ja. Delamo. Predstaviš malo album Angeli demoni, kaj to sta dve plati, pozitivno ja. Nekako si to? Točno tako, ja. Ja. V bistvu pozitivna, negativna plat. Uh-huh.
Na začetku sem mislil, da bom vse komade naredil bolj v pozitivnem vibu. Sicer začel sem delati album še v mes COVID-a, ne? Tako aha, da je padlo malo na tisto stran vlekla. Ja. Tako da sem se odločil razdeliti album spavi na polovico. Kjer bomo zdaj naslednjo slišali z pozitivne ali z te negativne strani? Pozitivna. Hola. Tako, Groove the Move, to je bil prejšnje poletje, naš poletni komad. Aha, okay. Tako da ja, definitivno pozitiven. Tomas uživa na Radio Rovin. Saj, da pališ mi ta mic, čutim ta vibe stari en terabajt. Veselja poželenja, vrtenja v klubu, suspenja ta feeling začenja na groovu. Veš, da bom uvu, to je čarovnija, kad delem tele gibe mi glavo zabija. Kri teče po žilah kot reka, po strugi samo natoči si rundo in za movie. Vse je okej. Ne gremo še domov, simpatične punce ob meni prijatu. Mesija mojih bling-bling na vratu. Old school to new school, klubu delil dosti sem nad ur, rastur. Nimam booster, pa po bitu potujem. Mam musko, pa čeka, več ne potrebujem. In neki pelje me naprej, stari pelje me naprej. Neki čutam v zraku, čutam se, energija na replay. In neki pelje me naprej, stari pelje me naprej. Nekaj čutam v zraku, čutam zdaj, energija na replay. Ujemi ta trenutek, ker danes je tvoj dan. Spremeni svoj občutek, težave daj na stran. Maš ti ta feeling, da odpelje te v move. Maš move, maš groove, groove za move. Fali bit, fali kick, prid v nesesklit. Mogu bi it na dance floor, bitno zgubit skor. Vse skrbi, bit leti, vse kostri, stres vrni sebe in hey. Primi me za roke, roke. Aktiviri svoje boke, boke. Zavrtu bote na obroke, močnejša energija je od koke. In friendi z mano za šankom so, vsi gledamo okrog. Ta muva mi ona od glave do nok, nač gremo mi en krok. Yeah. Hip hop se rola, tip top je ona, domino za move vrkriva le jer gola. Kul se počutim dober je move, maš to, mam to, mam ta move. Hey. In neki pelje me naprej, stari pelje me naprej. Neki čutam v zraku, čutam zdaj, energija na replay. In neki pelje me naprej, stari pelje me naprej. Neki čutam v zraku, čutam zdaj, energija na replay. Ujemi ta trenutek, ker danes je tvoj dan. Spremeni svoj občutek, težave daj na stran. Maš ti ta feeling, da odpelje te v mood. Maš mood, maš groove, groove za mood. Ujemi ta trenutek, ker danes tisoči dej da me pelje ta su. Mam groove, mam move, mam tisoči dej da me pelje ta su. Mam groove za move. Ujemi ta trenutek, ker danes je tvoj dan. Spremeni svoj občutek, težave daj na stran. Maš ti ta feeling, da odpelje te v mood. Maš move, maš groove, groove za move. Ujemi ta trenutek, ker danes je tvoj dan. Tomas uživa na Radio Robin, poslušamo muziko z albuma Angeli in demoni. Tomas, zdaj vsi ti teksti, besedila in to, imaš kakšno posebno proceduro, kako zadeva nastaja? Ali... Ja, prav odvisno. Dostkrat nastajajo besedila po koščkih, se pravi, ne vem, se furam v avto, dobim nek flash, ja. Si napišem in tako nekako se sestavlja komad. Kdaj pač? Sam napiše lahko tudi v šusu. Aha, in potem kako pa vsa ta sekcija zraven pride in kar ja, se muzike tiče? Matej Dolja, ki je moj producent, pa njemu snemam, skup z Janjem Klančičem. Martin Gerbec, dober prijatelj, že dosti sajta v bistvu igramo skupi. Hane Rončič, potko.
smo že toho komadu naredili, isto dobra prijateljica. Yeah. Nej Slaščak, spet moj dober prijatelj in od začetka je tudi z mano pri videospotih, skoraj vse moje videospote on zažiral. Tako da imamo skupaj tudi našo produkcijsko ekipo, Production Layer. Bravo. In to je ta ekipa, no, ki jo ne zamenjam za nič na svetu. Ma vsi ste tle z naših koncov. Vsi. Tako da vsi. Za vaje ni problem, se dobite na hitro. Ja. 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 Odkrito za dan se nismo nič dobili. A ja, ne, lej, ne, se nič se ne pozna, da se ne bi. Izgleda, kot da ste imeli, ne vem, včeraj na fajn vajo. Ne, res. 11 skladb je na albumu Angeli in demoni. Za eno imamo čas. Katera bo? To je moja, moj nov komad. Ja. Mene zanima. Okay. A ta je ta videospot, ko ste v nekem bazenček je? Bazenček, ja, mariači. A, ja, pohledajte si na YouTube. Ja. Ja, ja. Izvoli, Tomos, uživa na Radio Robin. Hvala, ne bi ribe. Mene me ne zanima, kdo z glavo maja in pa kdo mi kima. Štima moja rima, ustraja, dunja do maja, pa dokaj ni zima. Mene me ne zanima, politika, kdo kaj, zakaj, kako pokradu. Se se že navadil, samo pazem, da ne bom padu, dale sebe bom odvladil. Mene me ne briga prva liga, recimo tista, kad cel dan je na Insta. Vidim sebe, kad pogledam ogledalo, da je slika čista, vsak dan je ista. Mi reče Tomos pred Mike Pedi. Odvedlo mi vzornik. Čika, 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 čika. Mene še zanima, a si prva, zadnja liga. Važno, da ti mozak štima. Mene ne zanima, ne zanima me. Mene ne zanima, a si prva, zadnja liga. Važno, da ti mozak štima. Kot da sem hotelu, kot na morju sem break, pa gino kar plavo sem plavo v delu. Yeah. Me ne zanima, grem v bar spoznat dobro žensko. Neka kriza, skrešo me stari. Ne vemo, če je mitna Gorenska. Grem do nje. Šjora, nočem od tebe maila. Hočem seksom dobič, pa nimam v glavi koktejla. Ne, me ne zanima, kaj eni v muziko niti ne vložijo trud. Oni živijo v filmu, zato so naseni le 120 minut. Pa briga se zase, te časi ne izi, dvigam te base v studiu busy. Pljubam v majke, tudi pozno po noči, poročim z hipopom, je smrt ne v noči. Ne briga me, ne nekaj poslujem, tvoje mišljenje in grem pozitivno do vrha. Me ne bo, ne ostavim se, pičimo za mene. Me ne zanima, ali si prva, zadnja liga. Važno, da ti mozak štima. Mene ne zanima, ne zanima me. Mene ne zanima, a si prva, zadnja liga. Važno, da ti mozak štima. Mene ne zanima, ne zanima me. Hvala Radio Robin. Tomos uživa na Robinu, odlično je tole bilo. Res je, ste prinesli brojno dobro voljo. Eno, tudi, to tako ful dobro pozitivo za konec tedna. Dej, še imamo za eno vprašanje časa, poletja, zdaj počitnice, dopusti, bo kaj sprostitve? Kot tu na morju sem break, predino, ker plavo sem plavo v delu. Ko bo pola, kaj si povedal že v skladbi? Definitivno, se bomo vzeli tudi break. Ja. Okay. Nastajajo že kakšne nove ideje, nove stvari? Ja, definitivno sem zelo tu naslednjega albuma. Uh-huh. Tako da, nač, bomo videli, kako bo šlo naprej, upam, da čim prej. Da se spet vidimo. Tako. Ja, ker v vaši družbi je res odlično. Tomos in Klapa, hvala lepa, ker ste prišli. Hvala, hvala popestrili tole jutro in naredili en lep uvod v konec tedna. Hvala.